Radio Maribor. Jutra ob kavi so še lepša ob kitari. Dobro jutro. Dobro jutro vsem skupaj, dobro jutro, Joker Out. Jan, Bojan in Kris, razpoloženi mladeniči v tem zgodnjem jutru. Ne? Jutro je vaš dan, oziroma jutro je dober začetek dneva ali pa ni ravno najbolje za Joker Oute. Bojan. Leja, nikoli ni prepozno, da ugotovimo. Je najbolj zgoden koncert, kar ste ga imeli? A? Mislim, da se parira z jutrom pri Karolju. Ja, ampak ne vem, če se kasneje začne, si pa v istem času tle. Okay. Kris je že dal to skozi enkrat, ne? Vam je že kaj omenil, vam je povedal, kaj vaju čaka, na kaj se treba vse pripraviti. Rekel je za jutro, za kavo in za kitaro. Zaenkrat smo dobili vse obljubljeno. Marsikaj pa še dobite zagotovo. Mi dajmo začeti z glasbo, z nekaj novega, kar ste nam pripravili, nekaj tistega, kar že lahko slišimo tudi na novem albumu, o katerem bomo tudi danes kaj spregovorili. V Tokio gremo za začetek. Pojmo v Tokio, ne, Tam je najboljše. Joker Out, uživo, tudi na radiomaribor.si, tudi na našem Facebook profilu in na portalu MMC. Fantje, dobro jutro. Tvoji koraki se mešajo z oblaki, ki na tabo plešejo. Mene koraki spotaknejo vsakič, ko se na te spomnijo. Pisal ti bom pisma, a ne bom jih poslal. Bolje, da ostaneva spomin. Si prislikava nazaj, tisti roza češnjev raj, vsak na svoj način. Lahkimi prsti, a ne tegeski, si čez hrbet napisala mi. Ti tudi meni, watašimo, so po tebi risale dlani. Pisal ti bom pisma, a ne bom jih poslal. Bolje, da ostaneva spomin. Si prislikava nazaj, tisti roza češnjev raj, vsak na svoj način. Verjetno se nikoli več ne bova srečala. Le bleda slika s polaroida, ve, da sva zaplesala po ulicah Tokija. Verjetno se nikoli več ne bova srečala. Le bleda slika s polaroida, ve, da sva zaplesala po ulicah Tokija. Jutra ob kavi. Z Radiem Maribor. To so naše jutro ob kavi in to so Joker Out. Dobro jutro še enkrat, fanti, zdaj pa že malce ogreti. Ja, dobro jutro. To je ta energija, ki jo potrebujemo. Bojan, kako je peti zjutraj ob 6? Nekaj najlepšega, kar si lahko pevec najbrž zaželi, ne? Nekaj najlepšega, kar si pevec lahko zaželi. Kako greš glasilke? S čokolado sem videl, ne? Da je ena taka prva pomoč. Lej, prideš na Radio Maribor, dobiš Kinder Surprise, ga pač poješ, ne? In pomaga. Ja, lepo je podmazalo grlo. Ti je kdaj žal, da pišeš tako visoke pesmi, ki jih je potem treba peti ob 6 zjutraj? Pa a veš, da po mojem, da sem kar nizke pesmi pišem po mojem, tako da
Lahko bi šel malo višji, ampak preventivno, ker vem, da radi kličete ob 6 zjutraj. To je pa lepo slišati, ker jaz sem bil že malo drzen, sem se počutil, ker sem dal Tokio za prvi komad, ker sem bil joja, mi bo Bojan težil, da sem tega dal za prvi, kaj je. Ja. Ampak se kar odlično odrezal. Hvala, Kris, tudi ti si bil zelo dober. Jan, moram priznati, tudi ti krasen. Ja. Vedno, no, Najlepše hvala. Kaj takšnega ne doživiš vsak dan, ne? Ampak pri nas. Kot smo dejali, Kris, to je že drugo gostovanje tukaj. Takrat si bil sicer bolj v obrobni vlogi, ne? Ali ne? Ja, ne vem. Takrat je bil v spredju nekdo drug, ne? Tako, ja. Včasih sem v senci svojega očeta, včasih pa v senci Bojana. To je moje. Ampak zmeraj v senci, ne? Da te ne upeče sonce. Kje se boljše počutiš? Kje si bolj domač? Aha, se pravi pri očetu ali pri Ja. očetu? Ja, mislim, težko je reči, da ne pri očetu, no, ker je dobesedno to, kar me doma čaka ponavadi, ampak drugače glasbeno sem veliko bolj domač od temu, kar zdaj delamo s fanti, tako da recimo, da Joker out. Ja, in res ste pridni, ne? Dobro ste delali, ta sezona, ki je za vami, je pestra. Čutite kaj posledice utrujenosti, ne vem, Jan? Kot je razvidno na naših obrazih, vsekakor. Ja, ogromno je bilo stvari, ogromno je bilo koncertov. Tukaj so bile križanke, ne? Drugi album, ki ste ga delali tako vzporedno, zelo na hitro naredili, koliko? Pol leta? Še manj? Ja, Najbrž, 5 ne? mesecev mislim, da je trajal proces. To je od prvih vaj, ko smo se spravili delati aranžmaje do končnega izdelka, ja. Oziroma križank. Prve vaje so pa bile potem, ko smo obljubili 10 komadov in na teh krilih razprodali križanke in potem šele so vprašali, kaj bomo pa zdaj? Ja, ampak vi veste, kaj boste zdaj. Ne? Že zdaj napovedujete drugo leto nekaj velikega. Stožice. Ja, 2 dni nazaj smo imeli ogled Stožic in moram priznati, da so kar zastrašujoče. Niste bili na nogometni tekmi? Ne, bili smo v praznih Stožicah, na ekranih so že dvignili naše banerje, naše ime in je vse skupaj izgledalo kot tisti večer, preden se zgodi. Ne. In res, moram priznati, da so Stožice pa res en tak nepojemljiv dogodek. Tudi ne glede na to, da smo bili tam, še vedno se zdi kar surrealistično, da se bo to res zgodilo. No. Ne boš prvič boste na odru Stožic, ampak pod odrom ste pa že kdaj bili na kakšnem koncertu. Ne? V bistvu s Krisom sva bila na odru 2-krat v Stožicah, okay. Jan pa celo 3-krat, ker smo igrali vedno na Ritmu mladosti. Kot predskupine. Ja. Ampak kot glavni band pa bo prvič, ne? Absolutno. Pa mislim, da je bil tudi ta koncert kot predskupina v Stožicah eden bolj tistih, ki se nam je zdel, ker rečeš, da ni bil dober koncerten experience, ker smo bili toliko oddaljeni v resnici od publike. Ne? Tistih nekih 100-200 ljudi, ki nas je takrat poznali v celih Stožicah, je kar bizaren v bistvu. Ful se hitro zgubiš na takem velikem odru, sploh če nimaš nobenih izkušenj. Imaš tako občutek neke simulacije. Kot da si v drugem prostoru pravzaprav. Kaj boste naredili, da bo drugo leto tako, da boste res zavzeli Stožice, da vas bodo čutili, da bodo pokale od vaše energije? Najbrž so kakšni plani, ne? In je treba dobro strateško kaj naštudirati in pogruntati. Ja, za začetek jih bomo nafilali, ne? To je dober plan. Z ljudmi, ki hočejo slišati ta koncert. Tako da mislim, da je tle pol že 80% narejen, ne? Pa moramo pa sami priti in narediti to, kar delamo najboljš, kar je dajati intervjuje. 6 zjutraj. Vem pa, da že boljše delate, ko stojite na odru. Kajti vaši koncerti niso samo koncerti, ampak tudi nekaj doživetje. Ne? Absolutno. Se trudite, da naredite, da domov odidejo da gledalci, poslušalci, obiskovalci z nekaj več. Ja, naša ekipa je zelo pridna pri tem, da je tudi nekako vizualna izkušnja na nivoju. Mislim, da je kar šovno to, kar ljudje dobijo od nas, pa bom rekel, res nikoli ne šparamo na tem, da damo maksimum od sebe. No. Tako je tudi prav. Tudi v tem jutru, čeprav je ura zgodnja, ne boste šparali ne z besedami, predvsem pa ne z dobro glasbo. Tokio smo slišali, nadaljujemo z naslednjo pesmijo. Vse, kar vem, še nekaj iz novega albuma, predvsem novi album bomo danes poslušali, tisto, kar še ne znamo na pamet. Ne. Tako je. Pa dajmo, Joker out, v živo, ne samo na radijskih frekvencah, v živo tudi na Facebook profilu, v živo na naši spletni strani, v video obliki in pa tudi na portalu MMC. Dobro jutro, Maribor, dobro jutro, Slovenija.
ne prizanaša in da se enkrat vse lepo konča. Slišal sem, da hočeš iti do konca sveta in da me več ne rabiš za sopotnika. A vse, kar vem in kar znam, je, da ne boli, ko me tvoj objem zakriva. Kaj je prav, mene bremeni. Vem, da si bila enkrat že v peklu in da nazaj več ne bi rada šla. Slišal sem, da hočeš iti do konca sveta in da me več ne rabiš za sopotnika. A vse, kar vem in kar znam, je, da ne boli, ko me tvoj objem zakriva. Kaj je prav, mene bremeni, ker s tabo svet ne izpodriva. Mene, ne izpodriva. Mene, ne izpodriva. Mene, ne izpodriva. A vse, kar vem in kar znam, je, da ne boli, ko me tvoj objem zakriva. Kaj je prav, mene bremeni, ker s tabo svet ne izpodriva. Mene, ne izpodriva. Mene, ne izpodriva. Mene, ne izpodriva. Joker out v naši družbi v tem jutru. Fantje si zaslužijo pohvalo, ker so se tako zgodaj zbudili, čeprav ni bila pot tista daleč. Danes ste kar ostali nekako v Mariboru prespali. Ne? Ja, tega sem se jaz izučil iz prejšnjega obiska tle, da se mi bolj splača v sosednjih hotelih spat in se 5 minut furat sem na mest ob 4 zjutraj štartati iz Ljubljane. Vidiš, to je to. 5 minut furat je, tle spat. To je nekaj, kar je najboljše. Zdaj vidiš, da mojim hrbtom da nekaj manjka, ne, Kris, se spomniš, kaj je viselo tam na tisti steni? Božiček. Ne. Nimam pojma. Pikado. Pikado. Ampak letos ne bomo metali pikado, ampak za mojim hrbtom vas čaka nekaj drugega. Košarka, to je Koš. Ja. To je slabije za nas. res. To je postavljen za S tem vas. si pa v bistvu kar razočaral Bojana, ker je on si ful želel pikado igrati. Jaz sem bolj pikado, veš. Damo nekaj tistega, ker nisi najboljši. Si pa zato mene razveselil. Glej, eden bo izmed vas, tako da lahko greste kamen, škarje, papir, lahko se dogovorite kakorkoli. Tisti, ki odpirajo in so že otvorili 3. sezono Joker out, Jan, Bojan in Kris, dobro jutro. Dobro jutro. Še smo tu. Še ste tukaj zdaj siti, polni želočkov, uživali ne ob zajtrku. Dobili smo krasne croissane, za katere smo se strinjali, da če bi jih dobili v Franciji, bi bili 15 € pa najboljši na svetu. Pri nas pa zastonj. Tako. Kaj takšnega ne doživiš marsikje. Kako ste vi kaj s tujino, recimo, dobro vemo zdaj v zadnjem času, ne, ste šli malce iz te slovenščine, k tebi malce bližji, ne? Bližjemu jeziku Bojan. Ja, v bistvu imeli smo 2 pesmi, ki sta bili moj prvi avtorski izlet v materinščino, tako da smo v srbščini tudi izdali 2 pesmi, Ona pa Demoni. Ja, ne vem, jaz mislim, da je bila lepa izkušnja, sploh zato, ker so tudi fantje zelo z veseljem to sprejeli, pa če se ne motim, sta bila prav Kris pa Jan tista, ki sta že od začetka malo forsirala Demone, se spomnite, da bi jih naredili za album. Meni so bili Demoni precejšen hype, ja. Tudi zadnji singl, ne, ki smo ga slišali, nekako Demoni, Tako je, ja. ki ste ga izdali. Je kakšna želja, so kakšni načrti, ne vem, izven meja, po tujini se predstavljati? Ja, želje so velike, ne? Pa... So. Zdaj za
Balkan smo lih izdali prvi singel prejšnji ponedeljek in počakamo, da bomo videli, če se kaj prime ali ne. Drugač pa... Smo že tam na lestvicah. Ja, mislim, že kličejo. Noro. Koliko enih radijskih nastopov v Srbiji smo mogli odpovedati zaradi tega. Zaradi našega današnjega. Cenimo in smo hvaležni za to. Sicer pa prej smo se malce pogovarjali, ne, da ne samo glasba, da ste zelo pridni tudi, kar se šole tiče. Ne. Vsi trije nekako upisali magisterij. Jan, nikoli človek ne bi dejal tvojo smer. No, jaz še nisem magisterija upisal, bom pa vsak čas trkam na les, diplomiral na matematiki. Matematika. Tako. Okay, kaj te je prepričalo v matematiko? Mislim, se veš, ponavadi se vsi izogibamo, rečemo, nujno zelo v šoli, ti pa rečeš, jaz bom pa se s tem ukvarjal celo življenje. No, glede na to, kje sem zdaj, ne vem, upam, da se ne bom celo življenje samo z matematiko ukvarjal, no? Je pa eden od razlogov, zakaj sem se odločil za matematiko, bil ta, da so imeli res dobre krofe na informativnih dnevih. Aha. Res odlični. Pa tudi nikoli nisem trpel preužival v njeno. Kaj sploh delaš naprej, ko študiraš matematiko, proučuješ formule ali računaš nekaj, kar drugi ne znajo zračunati in računa samo kalkulator? Ali? Ma ne, v bistvu bolj tako, kot neka taka fantazijska igra, kjer se določi pač neka pravila in ti potem s temi, v okviru teh pravil odkrivaš, kaj vse je mogoče. Ne? Tako da v bistvu je kar neko alternativno vesolje, kjer pač gradiš svet na podlagi tega, kar je možno na podlagi. Tako elegantno. Najbolj dolgočasen monopoli na svetu. Ne, mislim najdaljši definitivno, no, in neskončen. Ti kaj pomaga pri glasbi? Ne vem to. Ali je glasba tisto, da odklopiš od tega, kar počneš? Ne bi rekel, da mi neposredno pomaga pri glasbi, je pa, ne vem, mogoče zmožnost učenja matematike, pač, ne vem, mogoče pomaga pri nekem lažjem prepoznavanju vzorcev, ki so tudi pač pri vsakem inštrumentu in pri glasbeni teoriji nasploh. Dobro, ima pri vas potem Jan finance čez? Ne. Bog ne dej. Finance imam jaz čez, oziroma predtem so jih imela skupaj z Martinom. Zakaj ne? A si videl, koliko časa je rabo, da ti odgovoril na tiste vprašanje? Ampak preveri pa takoj ne iz glave, če se štima. Obračun za 2022 bi prišel 2025. Mislim na vprašanje, ali sem zadolžen za finance, sem kar hitro odgovoril ne. Prejšnjega sem mislil, da je malo smo prehudi do Jana. Dobro, gremo mi k Bojanu. Bojan, ti pa odnosi, ne, sociologija? Jaz sem na sociologiji, ja. Me zanima delovanje družbe, me zanima, kaj se dogaja pri nas, družbeni problemi. Tako da moram priznati, da kljub temu, da se nam veliko dogaja, se imam prav fino na fakulteti. Če sem pa iskren, pa ne hodim prav veliko tja. Tudi profesori so to najbrž opazili, ne? Zagotovo so. Ja. Ampak sej nas je veliko, pa tudi zdaj, ko smo vsi nosili par let maske, po mojem, da ljudje še vedno vidimo nekako tako malo skrito brez, tako da se mogoče ne zapomnejo. In reče zdaj po 3 letih, a ti si taki, te gledamo po televiziji, pa si v predavalnici ponavadi. Dobro, Kris, ti pa praviš, da je eden težjih študijev na FDV-ju? Ja, tako pravijo, no ne vem. Mednarodni odnosi, ja. Zadnjič, ko sem bil tle, sem še govoril o tem, da sem diplomiral iz kemijskega inženirstva in je oboje res, sem zdaj presedlal malo bolj kot ne iz samega užitka do učenja teh stvari oziroma spoznavanja. Itak zares ne računam, da se bom s čemorkoli od tega, kar študiram, ukvarjal zaradi stvari, ki je držim v roki, ne, ampak... Super. Upam, da naši profesori res ne poslušajo tega intervjuja. Ampak ste pa dober vzor za mlade, ne? Da ne rečejo samo glasba rock'n'roll, pa nič drugega, ampak da vi pridno delate zraven. Poleg tega, da ste res zaposleni na polno z glasbo in z ustvarjanjem, ne? Pa še potem vseeno sporedno. Lej, tako kot bi ti rekel en povprečen komentator na spletnih omrežjih, itak se zavedajo, da so za en drek, tako da zraven še študirajo. Mi vemo, da niste, ne? Da ste dobri in to dokazujete. Kako dobri ste v športu, pa bomo mi preverili v tem trenutku. Lani torej Pikado v našem športnem izzivu, tokrat pa to, kar Slovenci dobro znamo, kar obožujemo. Se zbuje kdo po noči, spremlja ligo NBA, gleda Dončića? Nekaj časa sem ga, ja, v končnici. S čim se ti je zdaj zameril, da ga ne več? S tem, da zdaj ni končnice trenutno, ampak je začetek lige in...
Je dobro, ne? Nima zares veze. Zaenkrat, Ja, včeraj spet, mislim, da 9. tekma že zapored z 30 plus točkami. Tako da, ja, Ja, najboljše. ja, bravo, no, mislim, ne vem kaj. super. Jaz Kaj upam, bi da si lahko rekel, no. kakšen met Jan ne študiram. Slušalke lahko zdaj odložiš, prideš na svojo pozicijo. Mi v studiu, torej tisti, ki nas spremljate preko radia in nas ne vidite, imamo postavljen torej koš in naši gostje bodo vsak teden tako pridno metali. Počakaj, zdaj samo vzamem svojo piščalko, sodniško. Torej, pravila so takšna, minuto imaš na voljo, na tleh so označbe, torej tista najbližje je 1 točko, bližje ne smeš, kot je tam. Tu, ko stojiš zdaj, 2 točki in pa na rožicah, da bo vse rožnato, torej 3 točke. Jan, si pripravljen? Okay. Janči. Vidva lahko navijata, komentirata brez skrbi. Minuta teče 3, 2, 1. Ja, neposrečen, Nič. net petka. Nič. Dober je, Janči. Never Ne. stop trying, stari. Še. Ajde, imamo še 50 sekund. Dober je, Dve prva je šla točki. noter. Za 2 točki. To! Že 4. Mimo. Bravo, še za 2, to je že 6. Gremo do Milo. 20, ajde. Ajde do 20, Enzo, imaš to? Še ena mimo. Če ne, si pa hiter, veš, pri žogi. Bravo, še za 2 točki. 8. Mimo, še 20 sekund, Jan. Prekratka. Spin back. Bravo, 10. Žoga Nepričakovana ušla. ovira. Še 10 sekund. Blizu, to je bilo za 3 točke. Spet se postavil za 2 točki, Jan. Zadetek 12, 3, 2, 1 in konec. Z blokado, ni pomagalo niti pri Bojanu, da mu je pomagal. Dobro, Jan, 12 točk. Trenutno ste vodilni, ste na prvem mestu. Jej. Ste pa tudi edini, ki ste tekmovali. Smo tudi V eni zadnji. minuti sem dal več točk kot Dončić v celi tekmi. Ne, nisem. Ne, No, nisem. No, ja, Ampak, 30 plus. Je naporno? recimo v prvi četrtini vsaj. Dobro, glavno, da zdaj ne Ful poješ. si bil Ne? dober. Je pa bila spodbuda dobra. Ne? Sta zadovoljna z njim? Zelo. Prvo mesto na lestvici je nekaj, kar smo si vedno želeli, sploh v tej ligi. Aha. Tako da hvala Radio Maribor, hvala vsem poslušalcem podpori. Joker out, prvi za vedno. Ste pa že bili prvi na našem prvem festivalu Frišno Fresh, mimo grede. Res smo je, ja. že pri prvih mestih. Takrat vas je tudi publika nagradila z ogromno glasovi in takrat ste osvojili in boste zmeraj zapisani kot prvi zmagovalci prvega festivala Frišno Fresh. Tako, mi pa alo stari. Tako, alo stari za izvedbo, vi pa torej kot najboljša nova slovenska skladba z letnico 2021, če se ne motim. To je to. Bojan sam na odru, ampak dobra podpora pod odrom ste bili tudi vsi ostali. Ne? To tudi pove nekaj o ekipi, da ste Absolutno. homogeni. Ja. Ja. Pa ne Pa da je Jan genij. Pa da je Bojan homo. Homo sapiens sapiens. To je to, jaz vam pustim besede, zdaj vam pa pustim, da nam spet nekaj dobrega pričarate, nekaj dobrega zaigrate. Spet je čas za novo skladbo, nekaj novega, novi val. Bojan, tvoja, ne? Še ena izmed tvojih avtorskih skladb. Tako. Dajte nam jo predstaviti. Uživo na Radio Maribor, uživo na Facebooku Radio Maribor in uživo na spletni strani radiomaribor.si in portal MMC. Joker out, jutro ob kavi in kitari. Kamo tu naprej, če že zdaj zažigamo obzorje? Kako od tu nazaj, če je papir več vreden kot smo mi? Tiho prepustim, naj me nosi nemirno morje. Mogoče me prav danes še zadnjič ohladi. Radio predvaja le še strele in udarce. V časopisu piše, da smo zašli s poti.
danes bomo peli in dvigali kozarce. Včeraj smo rojeni in že vsega krivi mi. Vabljeni vsi na karneval, da se odrinemo od tal. Generacija ljubezni, upanja, novi val. Letajo po zraku sledovi optimizma, vajeti v mraku, prevzem protagonizma. Zbrali smo pogum za upor, da nekaj spremenimo. Bolje, da smo danes nori, kot da jutri se bojimo. Vabljeni vsi na karneval, da se odrinemo od tal. Generacija ljubezni, upanja, novi val. Delajmo napake, čisto iz vsake, izpira se zlato, izpira se zlato. Vabljeni vsi na karneval, da se odrinemo od tal. Generacija ljubezni, upanja, novi val. Delajmo napake, čisto iz vsake, izpira se zlato. Vabljeni vsi na karneval. Joker Out uživa v tem sredinem jutru. Če smo imeli športni izziv, fantje, zdaj pa pred vami 30-minutni izziv. Kriz že malce ve, zakaj gre. 30 minutah vam damo izziv, da napišete kakšno novo, svežo pesem. Prav napisati jo moramo. Prav napisati. Ni potrebna celotna pesem, lahko je samo kitica, refren, lahko je samo refren po želji. Nekaj novega, svežega, kakšno idejo dobite, lahko je na jutro, lahko je na karkoli. 30 minut vam damo, glede na to, da ste sami avtori, da ste dobri avtori, verjamem, da to ne bo problem in nekje sem prebral, da najbolje delate pod pritiskom. Ko je pritisk, da takrat najbolje ustvarjate v svojem studiu. Ja, ampak to je zgodba za medije, ne? Mi imamo v bistvu ghostwriterje, ki nam pišejo pesmi, in tako da zdaj ga bomo mogli res poklicati, pa ne, če je že buden. Jan, Bojan in Kris nam želijo dobro jutro, trije od četverice, zdaj po novem skupine Joker Out, dobro jutro, fantje, še enkrat. Dobro jutro, še tretjič. Kava je, popita ste, kofetarji, mislim, delujete na kavo ali... Kava deluje na nas. Ja, dobro ali negativno? Lej, nasmejani smo, dobre volje, tako da jaz mislim, da dobro, ne? Sem že mislil, da boš rekel, da delujemo kot kofeinski odvisniki. To ne, to tako vas človek ne vidi, ampak marsikdo pa zjutraj reče, da ne bo kave, ker potem ne ve, če se bo pravočasno vrnil nazaj, recimo v studio, ne? Ker vemo, da kava zna tudi človeka dobro odpreti zjutraj, ne? Mi se srečo ustavimo pri 7. Pri 7? Aha, dobro, to je srečna številka. Imate srečne številke kakšne? Igrate loto? Ali 12, stavite ja, na kakšno 12 številko? Mislim, karkoli že igramo, zaenkrat nam neke sreče ful ni prinesel, ne? Ampak Razen muzika, ne? ja, nikoli ne odnehaj, ne? Nikoli ne. Dobro, gremo k muziki, še veliko se bomo pogovarjali v nadaljevanju. Ona, to je tista, kdo je ona, Bojan? Boš povedal ali ne boš? Ma ne, ona je v bistvu namenjena vsem tistim, ki so kdaj jokali na nekogaršnji rami ali pod oknom ali kjerkoli že, ne? Ja. Morda se pa prepozna ona v tej skladbi. Mogoče pa. Morda pa. Joker Out se zagotovo prepoznajo, mi jih prepoznamo, vi jih pa slišite in vidite. radiomaribor.si, portal MMC in Facebook profil Radia Maribor. Uživo ob kavi in kitari. 1, 2, 1, 2, 3. Njenom ulicom brutalno se vuče, odkad nisam više s njom.
Stanem ispod njenog prozora, jedna njena senka da me spasi očaja. Nisam ni zaslužio da završimo uživo, jedna poruka i vi amore. Snegovi u augustu sad po meni padaju, dok tebe sunce greje mi amore. Znaj, bebo znaj, celu noć sam plakao zbog tebe. Daj, osjećaj da za mene život ti se jebe, ubija me. Kažu, vreme leči rane sve, al ne kažu koliko da se odviknem od nje. Godina je prošla i još vraća se u san i vrti kao film sećanje na onaj dan. Nisam ni zaslužio da završimo uživo, jedna poruka i vi amore. Snegovi u augustu još po meni padaju, dok te neko drugi greje mi amore. Znaj, bebo znaj, celu noć sam plakao zbog tebe. I daj, osjećaj znaj, bebo znaj, celu noć sam plakao zbog tebe. Daj, osjećaj da za mene život ti se jebe, ubija me, ubija me. Celu noć sam plakao zbog tebe. Celu noć sam plakao zbog tebe. Jutranja kava z živo glasbo. In skupino Joker Out, ki nas prebujajo v tem jutru. Evo takole, uživo Jan, Bojan in Kris so z nami in z nami še nekdo, ki smo ga dolgo pogrešali. Glasbeni urednik Gregor Strmecki, dobro jutro. Hvala, Kristjan, da si prišel v mojo oddajo. Res se ti zahvaljujem 1 uro prej, pa pol od mene, tako da Z veseljem, to mi je Gregor. všeč. Vidim, da si dobro urejen, Gregor, tako ja. kot zmeraj. Danes imaš prav posebno oblačilo, vidim. Mislim prav posebno. Jaz se, Kristjan, vedno uredim. V skladu z gosti. V skladu z gosti. Tako Danes jih vidiš kot risanka. Generacijsko se povežem. Ne? Tom in Jerry, za tiste, ki nas ne gledate, da je ena slika. Moj junak, v bistvu moj idol. Ne? Ja. Fantje, zdravo, super. Mislim, lepa jutranja, bom rekel, glasbena budnica ste bili. In takole, ko sem razmišljal in poslušal te vse skladbe, ok, sedaj igramo posem, igrate novo ploščo, ampak 2 plošči ste napisali v tako kratkem času. Kako je to mogoče? Ja, mislim, prva plošča je nastajala iskreno kar nekaj časa. Mislim, da je bil 2-letni proces od nastanka prve pesmi pa do tega, da se je zgodil album. Tako da recimo, da je bil prvi album kar ena taka dalj trajajoča zgodba za nas. Ste imeli več časa takrat. Tako, ja. Je nastajal bolj po nekih delcih. Ne. Medtem, ko drugi album se je pa res zgodil zelo spontano. Mislim, da ko smo se vrgli v ta kreativni mode, ne, da so pač stvari začele teči iz nas. Imeli smo tudi nek rok, ki nas je silil v to, da mora biti stvari končane. Kar je dobro, ne? Ja. Tako da, ja, mislim, da je bilo zelo spontano za nas v resnici vse skupaj. Pa je bilo to ustvarjanje tudi spontano, glede na to, da v zgodovini glasbe poznamo to neko prekletstvo drugega albuma, ne? Vsi so kar naenkrat tvoji frendi oziroma znanci zelo pametni, ne? Kam bi morali zaviti z glasbo. Ste se znali otresti, mislim, očitno ste se, no, ampak kako ste se otresli tega pritiska, če je bil, no? Pa v bistvu
ta pritisk definitivno je obstajal, ampak se mi zdi, da vsaj jaz sem se ga osebno zavedal šele tik pred koncem, takrat, ko je bilo treba sfiniširati pesmi. Dobro. Takrat je bil malo ta moment, zdaj moram pa res narediti neki, ne. Drugač, jaz takrat, ko smo bili že na uni točki, da je treba album ven vršiti, sem bil že tako, Kar bo pa bo. pač dobili bojo, kar bojo, več ne. Povzamite, ne? Ampak Pozavite, če boste vzeli, boste. Pa imate kakšen obred, ko skladate? Bojan, ti skladaš sam ali prenešeš, mi rečemo tu na Štajerskem, k dečkom malo ideje, pa je potem skupaj pilite? Pa iskreno najrajši imam, ko mi rata narediti samo neki, kakor toliko Intimi, neki celoti, tako. ne, potem pa da naprej gradimo, ampak se je tudi zgodilo, da smo veliko stvari oblikovali pol. Oziroma itak se vse pesmi na novo oblikujejo, ko pridejo V studio, ampak seveda. vsaj da imam ta nek tekst. Ona recimo je nastal točno tako, da smo ga, da je Tako je. imel nek verz, ampak smo čisto na placu naredili celo zadevo skupaj. imate en zanimiv prostor, ne? Iz prvega so vas baje vrgli ven, ne? Potem ste kaj zgradili novega, naredili, imate en tak kavč, kot ga imate danes tukaj, na katerem ustvarjate, potem pa eno sobo za vaje, če sem prav prebral, je nekako tako. Marsikaj imamo, ja. V bistvu smo najeli neko tako garažico in jo potem skupaj pod vodstvom našega bobnarja Jureta popolnoma preuredili. V bistvu še eno nadstropje smo nekako zgradili iz lesa, gor si dal kavč, mikser, da lahko pač kaj posnamemo tudi na placu, če nam uspe. Tako da je nekako tak prostor za ustvarjanje glasbe in druženje s prijatelji. Je ta prostor dobro skrit pred oboževalkami in ostalimi, da vas, ali vejo, kje je Če to? bi ga od odzuni videl, ne bi pričakoval, da je to noter. Kar je Pa tudi v drugi državi je tako da. Toliko, da ne bo preveč raziskovanja. Ja, da ne bodo iskale. Ne? Če smo že ravno pri ustvarjanju, tudi mi smo vam dali en izziv, da nekaj ustvarite, ne, v današnjem jutru. 30 minut ste izkoristili v popolnosti, ali je kakšna minuta več ostala? Ja, je. Smo neko... O čem ste pisali? Kaj je V tema? bistvu smo ugotovili, da smo se kar precej, vsaj nekateri v bendu, smo se malo zredili v zadnjem tem času ustvarjanja albuma. Ne poznam tega. Ne poznaš tega Grega, ne? Ne poznam, ne vem, o čem govoriš. Tako da v bistvu je to neko predvidevanje, kako bo iti na morje z dekletom poleti. Wow. Do morja je še daleč, tako da lahko se še Romantično. marsikaj naredi, ampak romantično. Dobro, izziv, glasbeni izziv v sredinem jutru ob kavi in kitari, Joker Out, kaj so nam ustvarili, prisluhnimo. 1, 2, 3, 4. Bela, moja vesela Izabela, sploh ne ve, kaj mi dela, moja vesela Izabela. Peljal jo bom v Portorož, ona delfin, jaz bom pa mrož. Peljal jo bom v Portorož, ona delfin, jaz bom pa mrož. Bela, moja vesela Izabela, slajša je kot strača ela, moja vesela Izabela. Moja vesela Izabela, moja vesela Izabela, moja vesela Izabela, moja vesela Izabela. Jutra ob kavi. Z Radijem Maribor. Samo da ni ta Izabela debela, ne? Kar se tako lepo rima. Čakal sem več čas, kdaj bo ona, ne? Ampak ne, se ne splača. Zelo dobro, mislim, fantje imajo, nimate nekega avtorja v ozadju, po mojem ste kar to vi, ne? Delate sami glasbo, ne? Ja. Lahko zdaj to zaključimo, ne, s to temo, ne? In povemo, da- In povemo, da so res oni avtorji, ne? Jaz sem zdaj čisto ugasnjen skoraj. Ja, dobro. Vsej, ena pesem je še pred nami, tista zaključna, ampak ja, ta novi album že prej, ona, ne, je tista tebi bližje, kot smo dejali, Boje, ne. Tudi ti si jo napisal v tujem jeziku. Ko pišeš, v katerem jeziku razmišljaš? Ker mnogi, ne, tudi slovenski avtorji rečejo, ja, ne vem, angleščina nam je bližje, razmišljamo o angleščini, potem prevedemo v slovenščino.
Ni to neka praksa, najbrž pri vas. Ne, ko pišem slovenski tekst, razmišljam v slovenščini, je pa dejstvo, da je večina drugega albuma bila kot demo napisana v angleščini, zaradi tega, ker je pač sama po sebi veliko bolj spevna, pa v resnici lahko kar nek nonsens mečeš noter, pa zveni v redu, tako da za oblikovati neke melodije je angleščina super. Potem se pa loteš teksta, pa izključno v slovenščini razmišljam. No. Kaj pa ideje, kako jih dobivate? Je couch tisto ali pride že, ne vem, z neko mislijo, z neko vsaj delno idejo in rečeš, to bomo razvijali naprej? Mislim, kar se tekstov tiče, sem imel veliko enih besed oziroma stavkov zapisanih v knjigico, pa je dosti od tega prišlo v nekak glavnino zgodbe, okoli katere se je pol oblikoval naprej. Medtem ko muzika, pa ne vem, fantje doskrat doma naredijo neke ideje, pa pridejo z njimi, oziroma pač kar se zgodi na placu. Ne. Knjigico, imaš dobesedno knjigico, v katero pišeš ali govoriva o telefonu? Ne, imam neko knjigico, ja. Nimam je sicer redno iskreno, ampak si tudi za nazaj določene stvari not napišem. Kaj pa še v tej knjigici piše razen tega? Par nekih takih dnevnih izpovedi, pa take stvari. No, zanimajo te takšne stvari, ne? Tebe zelo, to vem, da je zanimivo, ne? Da pišeš. Upam, da se kdaj ne zgubi, ne? Pa ne pride kam napačne roke. Mene bolj to skrbi. Pazi na knjigico. Danes sem spoznal eno prijetno dekle. Ja, se zato. V bistvu je čistko, ja. Včasih treba dati sebe tudi tako ven. Če smo že pri tem, da ste se zredili, ko si dejal, ne? Kdo je najboljši kuhar, kdo skrbi za hrano, recimo pri vas, ali skrbi za to? To pa mene zanima. To po koncertu najraje gre, da reče, zdaj pa moramo iti jesti. Ja, jaz. Verjetno. Po koncertu, Kris, absolutno. Pred koncertom, kadarkoli, z veseljem. Drugače, najboljši kuhar je pa, ga žal danes ni z nami, ampak Jure Bobnar. On je res hišni žar mojster. On zna kakršnokoli meso, zelenjavo, karkoli zelo dobro obrniti na žaru. Tudi ne kuhar, ampak bolj pek. Ja, vas povabi kdaj? Je on zadolžen, ko se dobite kdaj tako neformalno? Načeloma se kar... Vedno, ko gremo nekam tako, za čez vikend on kuha. Pa Jan mu v ten krompir naredi. Vsekakor. Kaj pa dostava, se poslužujete kaj tega? Ne vem, ste tisti moderna generacija, ko je na vajah lakota pa... Halo? Mislim, da je ta dostava sama po sebi kriva za to, da smo se zredili. Ponavadi je tako. Super, fantje, super družba ste bili v tem jutru. Še bi vas gostili, še bi se z vami pogovarjali, ampak če ne drugače, vemo za en datum, kjer zagotovo želite čim več ljudi prihodnje leto. 6. oktober. Čez skoraj eno leto. Karte že pridno gredo, ne, v prodajo. Grejo. Zdaj le bojo vsak cajt zginile early bird vstopnice, če se ne motim, za zeleni ring. Aha, ja, bog ve, kaj se je zgodilo začer na danes, no. Tako da kdor bi še po cenejši ceni lahko kupi. Mogoče. Drugač pa hvala, da ste nas gostili, smo z veseljem vedno tukaj. Z velikim veseljem. Odlični ste bili. Za konec ena taka z enim čudnim naslovom, Kris, da ga malce razloži, jaz ga niti prebrati ne znam. To je en komad, ki v bistvu je nekako mogel biti na drugem albumu, zaradi tega, ker ga igramo že od leta 2018, ko sem ga napisal. In zares nam nikoli ni bil toliko všeč, ampak smo ga igrali zato, da zafilamo repertoar, tako rekoč. In se je zelo prijel pri naši publiki, zelo močen komad na terenu ratu in smo bili mogoče nam v taki obliki ni všeč, ampak vsakakor ga moramo dati na album, tako da dajmo ga prirediti na tak način, da bo tudi nam zabaven za igrati in poslušati, in smo ga naredili na zelo ta nek Beatles 60 način v originalnem posnetku in se nam zdi, da je kar dobro izpadal. No. Naslov? Naslov, še pridem do tega. NGVOT oziroma ne govorija več o tem. Ne bi verjel, koliko ljudi ne dojame, kaj pomeni NGVOT. Ko smo izdali tisti tracklist, ki je pisal imena komadov, so bili komentarji spodaj, kje ne govoriva več o tem, kje ne govoriva. So se zatipkali NGVOT. Super, danes se nismo zatipkali, fajn smo se imeli in za konec še enkrat skupino Joker Out. Uživo. Fantje, hvala, uživajte, želim vam dobro sezono, želim vam dobre nastope. Hvala enako. Pa v šoli, ne, tudi vse dobro, glede na to, da vas še to tudi čaka, ne, tisto, o čemer smo govorili. Še zadnjič v tem jutru uživo, Joker Out, jutro ob kavi in kitari na Radiu Maribor.
končno te vidim spet, hitro mine čas. Spremenil sem pogled na svet, ti pa barvo las. Kaj te nese v Ljubljano, zdaj ko vse cveti? Nazadnje si sedela z mano, ko bil sem brez moči. Ne govoriva več o tem, ne govoriva več o tem, me le odrivaš stran, ko s tabo sem iskren. Ne govoriva več o tem, ne govoriva več o tem, a ne vidiš, da razpadam, ker ne vem. Lepo, da še pomisliš name, včasih se mi zdi, da si me zakopala v jame pozabljenih noči. Ignoranca ti pristaja, lajšati skrbi. Tvoj pogled me še zavaja in fasada še stoji. Ne govoriva več o tem, ne govoriva več o tem, me le odrivaš stran, ko s tabo sem iskren. Ne govoriva več o tem, ne govoriva več o tem, a ne vidiš, da razpadam, ker ne vem. Ne govoriva več o tem, ne govoriva več o tem, me le odrivaš stran, ko s tabo sem iskren. Ne govoriva več o tem, ne govoriva več o tem, a ne vidiš, da razpadam, ker ne vem, razpadam, ker ne vem. Olej. Jan, Bojan in Kris, Joker out, hvala vam. Hvala vam. Jutra ob kavi so še lepša ob kitari. Radio Maribor.